Družba moja, čau, novi video in sicer danes je mal drugačen video, kot ste jih navajeni. Zaradi tega, ker tale video snemam prvič, nisem še nikoli snemala taki video. Snemam ga zato, ker ste me že ful cajta nazaj spraševali, če lahko posnamem ta video. In v bistvu danes bo video od porabljenih čistil, katera čistila jaz uporabljam za čistiti stanovanje, da vam isto povem, kakor od porabljenih izdelkov, kateri so mi všeč, kateri mi niso všeč. Zdaj, ta video bo verjetno eden in edini od porabljenih čistil, zaradi tega, ker te čistila so ena in ista, ki jih kupavam, s katerimi se najboljši počutim, so mi zakon in dobesedno novih drugih čistil nakupujem za testirati, ker tevi so mi res top, so cenovno ugodni, dostopni in iskreno mislim, da so prav sive iz Eurospina, mogoče tu pa tam je kakšna druga trgovina, ma večinoma čistila kupujem v Eurospini, zato ker imajo res kvalitetna čistila, dobra čistila, cenovno ugodna in tako da vam bom pokazala, katera čistila jaz uporabljam za čistiti stanovanje. So vmes tudi mehčavci, pralni prahi, tako da vam bom pokazala vsega pomalen, tako da bi jaz počasi kar začela. Dobro, pa začnemo kar s prvim izdelkom in sicer porabila sem tale tekoči pralni prah, tega kupujem v Eurospini Dexal znamko in v bistvu vzamem tega zelo jo vero, tega uporabljam že kar nekaj let. Zelo redko, kdaj bom rekla, se zgodi, da zamenjam tudi za kakšen drugi pralni prah, ampak večinoma vzamem tega zaradi tega, ker lepo opere, pobere madeže dol, itak aloe vera je ful taka nežna in vse, tako da tudi poškoduje tkanine. In se super da uporabljati in pri nizkih temperaturah in pri visokih temperaturah, je tako primeren kot zabarvano in belo perilo, tako da tu mi je zakon, ker jaz nakupujem posebej zabarvano tu, za belo tu, za črno tu. Iskreno ne uporabljam en prašek, ki je primeren za vse. Zmerom kupujem tekoče pralne prahe, jaz nikoli nakupujem v neprav praške praške, zaradi tega, ker pred leti sem to uporabljala in iskreno sem ugotovila, da tudi če pereš na visoki temperaturi, se nekateri praški sploh ne raztopijo in radi zabašajo cevi in tako da že toliko let uporabljam samo tekoči pralni prašek, ker mi je boljši kukor navaden prašek. Tale zelo aloe vero, dosti krat ga imajo tudi v akciji, ni sicer sama aloe vera, je tudi varianta ona z belim trdim milom, tudi tisto dosti krat vzamem, noter ga je 4 litre, ga je kar velika količina in zdrži kar nekaj časa, tudi prijetno diši in zelo lep nežen von ima, tako da res sem zadovoljna s tem in ponavadi ga vzamem lih, kadar ga imajo v akciji, ima tudi poredni ceni ni, ne vem, kakšen velik strošek. Počerem naprej, spet od Dexala, lih tako iz Eurospina, porabila sem tale gel za pomivalni stroj. Tudi ja, pomivalni stroj imam in vzamem tale gel, ker če se spomnili ste v enem vlogi, sem imela rahlo poplavo tle v kuhni, zaradi tega, ker mi je lih tako cevi zabasalo, ker sem uporabljala pa tablete za to pomivalni stroj in se lih tako tablete niso raztopile, kukor je treba in mi je zabasalo vse skup. In vse polje sem tisto odmašila, rešila in vse in od tiskrat kupavam gel za pomivalni stroj in lih tako lepo očisti posodo, ta ima celo dodano sredstvo za sijaj proti vodnemu kamnu, in je tudi učinkovit pri kratkih programih in ima celo dodan von limone, če se namotem, ali pa se motem, ne, nima dodan von limone,
Se opravičujem, ja, zato ker je rumena flaša, sem mislila, da je pač. Ne, je vol limone, ne, se nisem zlahala, ker je limona narisala, narisana. Tako da lepo očisti posodo, kozarci, bom rekla, se tudi lepo svetejo in sijejo. In tudi, kadar opere, kot prem vrata od pomivalca, tudi lepo zadišivam po limoni. Tako da je res zakon, zdrži kar nekaj cajta, kar je kao primeren za 40 pran. Je pa res, da jaz ga vzamem, kadar je v akciji, zaradi tega, ker je mečkan dražja ta zadeva, tudi če ga je noter en liter, ni lih po ceni, mislim, da se vrti okrog 4-5 evrov in pokaj je v akciji okrog 2,80-3 evra, tam nekje. Tako da jaz ponavadi ga vzamem tiskat, kadar je v akciji in mi ni žal, napram tabletam je res res zakon in še cevi, po moje, so mi zelo hvaležne. Potem, naslednji izdelek, ki sem ga porabila, tu veste verjetno, da ga jaz porabim na tone, je alkoholni kis. Sicer tale alkoholni kis, ki ga je 3 litre noter, ga jaz kupim v Hoferi, ker samo v Hoferi dobim tole kantico, ki je pač 3 litre alkoholnega kisa. In tale alkoholni kis jaz ga praktično rabim predvsem za čistiti tuš kabino, ker je edino kis, ki mi iz steklene ograde, ki imam v tuš kabini, pobere ves vodni kamen dol. Provala sem, prav čistila za čistiti tuš kabino, prav za ostanevati vodni kamen, ampak nobeno čistilo mi ni toliko lepo očistilo tuš kabino, kukor me ga dejansko alkoholni kis. In tole potem uporabljam tudi pri pranju. Vsako toliko cajta, ko zalaufam pralni stroj, z oblačili dan tudi, rečemo, en kozarc alkoholnega kisa. Ali pa, kadar čistem pralni stroj, da ga zalaufam v prazno, da se očisti vsedam alkoholni kis noter, ker pobira vonjave, pobira umazanijo, pobira vodni kamen, razkuži vse skupaj, tako da alkoholni kis res veliko uporabljam za te zadeve. In pa predvsem ga dan tudi pri pranju, kadar prvič perem kakšna nova oblačila, zaradi tega, ker alkoholni kis tudi fiksira barvo, da je barva bolj obstojna. Tako da alkoholni kis je res zakon za take stvari čistiti, za uporabljati nasploh, tako da pa cenovno se ga splača. Mislim, da tale 3 litre v Hoferi, da je evro, da biti 80, ni taka reč, no, ampak je zakon, no, je zakon. Zdaj, če me bo kakšen vprašal, ja, ma poleti tudi sunja smrdijo po kisi, ne, sploh ne, ker se von porazgubi, tako da lepo opere oblačila, naredi tudi mehka in vse in ne, nič ne smrdi po kisi. Potem, naslednja stvar, ki jo zelo veliko uporabljam in pri meni to mora biti konstantno doma, tisti, ki me spremljate, veste, da je to pri meni stalnica, in sicer razkožilo. Razkožilo, če vidite, ki so narisane obleke in pa pralni stroj. Jaz razkožilo uporabljam že toliko let. Je res, da prna se tiskat ni še dobilo toliko razkožila, ko se ga dobi zdaj po koroni. Tako da sem jaz razkožilo ukupavala bolj kot ne v Italiji, ko v Italiji tu ga dobiš na vsakmo vohali. In razkožilo jaz ga uporabljam ravno pri pranju, da se vse oblačila mi razkožejo. Ga stavim pri brisačak, pri spodnem perili, v bistvu pri vsakem pranju, tudi kadar perem majčke, kavbojke, ni da ni, zmenom dan tudi, rečemo, pol kozarca tega razkožila noter, zaradi tega, kar uničuje 99,9% bakterij. Se pravi, tu ne, zdaj sem, zato ker je bila korona, ampak že pred korono sem jaz ta razkožila uporabljala, da je res dezinficira dobesedno mi vse, tudi posteljnino, ni da ni, ne. Pri vsakom pranjem dam tole razkožilo noter. Zdaj, prav tega specifično, ta je kao sensitiv, je prav za občutljivo kožo, tako da je primeren tudi za, mislim, da tudi za dojenčke, da perete oblačila, dojenčkova oblačila s tem.
Jaz imam nasploh tudi občutljivo kožo, zato tu zmerom vzamem tale Sensitive, ki mislim, da je tudi klasična varianta. Ga pa dobiste v DM-u, no, ker to je DM-ova znamka in jaz ga kupujem v DM-u. Mislim, da je cena 2 evra pa še nekaj. Noter ga je liter pa pol in to pri meni more skozi biti na zalogi, ker imam rada, da so res oblačila razkužena, dezinficirana, ne da ni, se počutim tudi bolj mirno, no, če stavim tu noter, da je to res razkuženo, tako ko je treba. Potem naslednja stvar, ki jo kupujem v Eurospini, spet Dexal znamka, je veceračka. Tale veceračka ima dodano varikino, je v gel varianti, tako da na hitro zdrsne dol iz vece školke. In tale mi je zakon zaradi tega, kar res naredi belo vece školko, pobere vso umazanijo. In tudi poleg grem drgant, rečemo skrtačo, je školka gladka, ni hrapava od vodnega kamna, tako da tudi to vodni kamen lepo pobere dol. In zakon ta veceračka, tako da kaj, dosti vam nimam niti kaj razlagati. Glede tega je pa res, ja, da glede na to, da jo ima dodano varikino, ima tudi tisti von po varikini, ampak meni tisto pač namote, bistvo mi je tudi, da vece školko spuca tako, ko je treba, pa dosti krat imajo tole veceračko tudi v akciji, tako da jaz ponavadi jo vzamem tiskrat, kada je v akciji. Potem ena stvar tudi, ki mi je najboljša za čistiti kopalnico, kar res pobere vodni kamen v nulu dol, je spet od Dexala, je tale čistilec za kopalnico, ki prav piše šoli kalkare, se pravi raztopi vodni kamen. Raztopi vodni kamen, lepo vse očisti in ni treba niti kaj dosti drhati. Jaz ponavadi tole špricam, pestim rečemo ena 2-3 minute, da učinkuje in pole sam lepo splahnem in obrišem skrpo in so vse svete in je čisto in tudi traja, ima tisti učinek, da traja prejem, ko se sploh umazanija prime nazaj gor, tako da tale čistilec za kopalnico mi je res super in tudi tega imajo dosti krat v akciji, tako da ga tiskrat pole vzamem. Po še ena stvar, ki jo sicer zelo redko kdaj kupim, ker imajo zelo redko kdaj v akciji, ampak mi je ful dobro, je spet od Dexala, tole čistilo je v bistvu ko nek sprej, ki ima noter dodano varikino in sicer tle kaže, da se ga lahko uporablja tudi za oblačila, sem jaz ga ne uporabljam za oblačila, ampak jaz ga uporabljam za pošpricati tuš kabino, ploščice od tuš kabine, ki se kakšna umazanija gor nabere. In to, kadar pošpricam, pestim rečemo enih 5 minut, ker ima zelo gosto peno, da nas drsi tako hitro dol in res lepo pobere kakšno umazanijo, ki se nabere na ploščicah in pole sem z vodo sperem dol in je čisto se svete kasuza, tako da največ uporabljam za čistiti ploščice v tuš kabini in še fajn je, no, ker je varikina dodana noter še tisto lepo razkoži, tako da tudi tole čistilo je zakon, se pravi, zelo redko kdaj ga kupim, zato ker ga imajo zelo redko kdaj v akciji in poleg tiskrat, ker ga imajo, izkoristim, vzamem, dosti krat se pa zgodi, da kar pozabim ga vzeti. Naslednja stvar, ki mora biti pri meni tudi skozi doma, so robčki, tevi razkožilni, za večkrat, mislim, ne za večkratno uporabo, ampak za uporabljati povsod. Teli tudi uničujejo 99,9% bakterij in to je Millerjeva znamka, tako da te kupimo Milleri. In tele razkožilne robčke jih v bistvu rabim predvsem, da si razkužem vse kljuke na vratah, kljuke na oknah, da si razkužem miško, tipkovnico od računalnika, ker se veste, na rokah imamo največ bakterij in na kljukah od vrata tam je največ bakterij se nabere. Tako da te robčke uporabljam predvsem, da si vse to razkužem. Tudi za tista časa korone, bom rekla, sem tudi
menjalnik, pa volan v avtu razkužavala s tem. Tako da tevi so mi res zakon, zato ker tudi prijetno dišijo, res prijetno dišijo. In enkrat sem kupila te kao, razkužilne robčke za te namene v DM-ima, mi niso bili všeč, bolj mi ni bil všeč, no. Tele pa zelo prijetno dišijo, tako da te so stalnica pri meni doma, pa mislim, da celo zdaj imam tam en paket načet. Bom mogla iti kje v Miller in si narediti malo zaloge. Potem naslednja stvar sta celo dva in tu sta mehčavca, spet Dexelova znamka, tu je spet iz Eurospina. In če začnem najprej pri temu, tole je mehčalec z muskio bianco, zdaj pa jaz ne vem, kaj je tu po slovensko muskio bianco. Naj bi bil jasmin. Ne, belega muša, ne vem, v redu, se nima veze. V glavnem je limited edition, se pravi omejena serija, ko lepo diši. Ker ga nimajo zmeraj, ga imajo na vsako toliko časa. In to ful lepo diši, res oblačila so mehka in tudi vonj zdrži dosti več časa. Ker jaz sem ljubiteljica mehčalcev, jaz kadar grem v trgovino in hočem kakšen mehčalec, ponavadi zmeraj odprem pa povonjam, če mi lepo diši, ga vzamem, če mi ne lepo diši, ga ne vzamem. Tako da jaz imam rada, da oblačila lepo dišijo. In iskreno, včasih sem ful menjavala tevih mehčalcev, ampak sem ugotovila, da še najbolj mi ustrezajo in res lepo dišijo mi ravno iz Eurospina. Tako da zdaj kupujem praktično mehčalce, samo še v Eurospini, zelo redko kdaj se zgodi, da sprovam kaj drugega, ker so mi res iz Eurospina zakon. Tako da tale je ta von omejena kolekcija, sicer vsako toliko cajta ga imajo, pa se tevi vonji menjavajo. Zdaj stalnica, ki imajo pa zmeraj v prodaji, so pa teli tukaj, telih je celo 2 litra noter. In cenovno ugoden, ki mislim, da je evro in 9 centov, mislim, da je tale mehčalec, ali evro 29, zdaj so nekaj podražili, ima v glavnem ni 2 evra. In jaz imam tega z vonjem kao morja, oceana, je pa še von sivke, ki dosti krat tudi vzamem, baby varianta za dojenčke in pa kakšen, mislim, da zdaj imajo tudi nov von vanilije, samo mi je tisto preveč močno, tako da ponavadi vzamem onega sensitiv za dojenčke, tega modrega ali pa sivka. Tu so te tri vonjave, ki jih ponavadi vzamem. In tudi tale iste lastnosti, kot kar ulmo, lepo oblačila mehka, dišijo kar precej časa. Tako da mehčalci iz Eurospina res so mi zakon in najrajši tele kupujem. Čeprav je bilo leta nazaj, sem bila obsedena z vonji od Silana, je mu Silan zelo dobre mehčalce. Zdaj te nove serije, ki so iskreno mi niso všeč. Nisem bila pa nikoli ljubiteljica Lenorja, ko vsi govorijo za Lenor, oh in sploh in ne vem še kaj. Meni iskreno vsak Lenor, ki sem ga povonjala, še vsak mi je smrdel. Tako da jaz Lenorja sploh ne kupujem, ker mi prav nobeden ne lepo diši. Tako da sam, moji favoriti so mehčalci iz Eurospina. No, in še ta zadnji izdelek, ki vam ga predstavim danes, je tole, lih tako spet Eurospin, spet Dexel znamka, je pa tole za pomivati po tleh, za čistiti ploščice. In sicer imam tole variantu, ki ima dodan še alkohol noter. Mislim, da ima dodan alkohol, v glavnem, da tudi lepo razkuže in vse in da se tudi hitro suši. Zdaj tale je neke cvetlice von. Ful lepo diši, res ful lepo diši, ampak iskreno imam še najrajši še eno varianto, ki ima noter dodano sodo bikarbono.
Tista pa sploh opuca ploščice, tako kot je treba, in umazanijo, ki je na ploščicah. In pa še ena druga varianta, ker sicer ni v takem pakiranju, enemu drugemu pakiranju, ki pa ima bolj limone. Tako da edino tole čistilce za čistiti ploščice, tebi jih malo več različnih menjam, ampak vsi so Dexele od Eurospina, tako da ja, so zakon. No. Teha sem zdaj lih v nedeljo porabila, ja včeraj, danes je ponedeljek. Tako da v redu, zdrži kar nekaj časa, ki ga res lahko daš malo pol pokrovčka in je zadosti in lepo očiste ploščice in vse se hitro se posuši, kar mi je bistvo. Tako da in pesti res en lep sijaj na ploščicah in pobira umazanijo tako, ko je treba. Ampak se pravim, osebno moj najljubši je unik, ima dodano sodo bikarbono, ki tisti pa res spuca tako, ko je treba. To je to. Tu so vsa čistila, ki jih jaz bolj ko ne, ne bolj ko ne, večinoma skus, ene in isto kupavam, se pravim, zelo redko kdaj, da zamenjam za kaj drugega, že toliko let kupavam tele v Eurospini, tu so neka stalnica, ki so pri meni skozi doma. Tako da jaz upam, da vam je bil ta video všeč, da pač zdaj veste, katera čistila jaz uporabljam, ker ste me že dosti krat spraševali po temu, katera čistila uporabljam. Tako da te so skozi ene in iste, tako da res nima smisla, da posnamem še kakšen drugi video od porabljenih čistil, ki se bojo bolj ko ne skozi ponavljala. Pri kozmetiki je drugo, ker testiram toliko novih drugih stvari, ampak čistila so skozi ena in ista, tako da je res brez veze, da vam prikazujem skozi ena in ista. Tako da res jaz upam, da vam je bil ta video všeč, če vam je bil všeč, kajte, pustite kakšen komentarček tle od spodaj. Naročite se na kanal, če še niste, ker jih je ogromno spet, ko gledam statistike na YouTube in še zmerom več gledalcev, ki niso naročeni na moj kanal, kot tisti, ki so naročeni na moj kanal. Neč bat, neč oblačaste, vse brezplačno. Sam pač dobiste novice ven, da kadar objavim kakšen novi video, dobiste takoj novico, da so mi objavila nov video, če ste naročeni na moj kanal. Tako da, tudi to spremljate tudi me na Facebooku pa na Instagramu, link do povezav dobite tle od spodaj. In neč, hvala, ker ste si pogledali tudi tale video do konca, ker ste si vzeli čas za to. Jaz upam, da sem vam ustregla zdaj, ker sem vam pokazala, kakšna čistila uporabljam. Zdaj, če imate predlog še za kakšen video, komentirajte tle od spodaj, bom videla, koliko se bom lahko zorganizirala, da bom lahko posnela. In hvala še enkrat, uživajte, imejte se lepo, pošiljam vam en velik poljubček, objemček in se vidimo v naslednjem videu. Čau, čau!